Na sedežu Dolenjskega lista so razpravljali o težavah in izzivih kmetijstva v Srednji Evropi in o reformi skupne evropske kmetijske politike. Gospa Köstingereva, ki prihaja z Koroške, je v Evropskem parlamentu po zaslugi Avstrijske kmečke zveze in je ključna pogajalka za razvoj podeželja v tej bodoči kmetijski politiki, tako da smo imeli res ekspertno osebo, ki ima odnos in je tudi sama s kmetije doma. Težave v slovenskem kmetijstvu so podobne tistim na avstrijskih kmetijah. Köstingereva tako izpostavlja pomen spodbujanja samozavesti pri kmetovalcih in kakovost pridelkov. Tako Evropska unija kot skupna kmetijska politika morata poskrbeti za izravnavo pri proizvodnji kmetijskih pridelkov za območja z omejenimi možnostmi. Nikoli ne bomo mogli tekmovati z območji, ki imajo velike površine, pa tudi gorsko območje ni primerno za kmetovanje. Zato mora Unija ustvariti pogoje, ki bodo to slabost v konkurenci izravnali. Delegacija se je sicer iz Novega mesta odpravila na ogled biološkega vrtnarstva v Kostanjevico na Krki.